Pozdravljeni na tem novem vodiču o aplikacijah oziroma programih. Pa začnimo! Aplikacije so dejansko programi, ki so na vašem računalniku, da jih vi lahko uporabljate. S aplikacijami lahko poslušamo glasbo, urejamo dokumente, natisnemo fotografijo, brskamo po internetu in marsikaj drugega. Če kliknemo Start tipko, vidimo veliko teh aplikacij, programov, ki se nahajajo v računalniku, da jih mi lahko uporabljamo. Večina teh je že prišlo že za samim Windowsom. Aplikacije, ki so že prišle za Windowsom, so kot koledar, 3D slikar, pošta, fotografije, zemljevidi, budilka, ura, ter tudi Microsoft Edge. Microsoft Edge je najnovejši Microsoftov internetni brskalnik, ki nadomestil Internet Explorer. Je dejansko predelana verzija Internet Explorerja. Tukaj imam programe, naprimer, ki sem že kasneje naložil sam. Torej, naprimer, Word 2016, Access, potem 7-Zip, Google Chrome in tako dalje. Če hočemo odpreti program, samo kliknemo na program in program se odpre. Tu zgoraj, v zgornjem delu, lahko kliknemo, držimo in prenašamo okno po celem ekranu, kamorkoli želimo. Druga zadeva je, da lahko spustimo okno z klikom na to minimiziraj tipko črtico in povrnemo z klikom v start vrstici na sam program. Če želimo spustiti direktno in start, samo kliknemo gor, kliknemo in spustimo in povrnemo nazaj. Lahko tudi razširimo program oziroma aplikacijo čez cel ekran s klikom na maksimiraj tipko. In lahko tudi povrnemo v prejšnjo velikost, v prejšnjo stanje s pritiskom na isto tipko. Potem pa imamo še tipko za zapri, da zapremo okno. Malo dalj časa traja, da se vedno mora iti start, pa se mora iskati program, da se odpre, da se lahko uporablja. To stvar se lahko olajšamo. Le pojdite na program, kateri želite, desna miškina tipka, ter idite na več in pripnite v pravilno vrstico. Kliknite. In program se pojavi tukaj spodaj. Torej, če kliknemo tukaj spodaj, direktno je ikono, okno se odpre. Še ena zadevščina tukaj v Windowsu. Vi boste verjetno imeli le malo ikonico. Kot naprimer, če gremo desna miškina tipka v prazen prostor start vrstice, kliknemo nastavitve v pravilne vrstice in združi gumbe v pravilne vrstice, če kliknemo na vedno skrij oznake, se bo prikazale kot ikone samo, torej brez svojih oznak. Jaz imam označeno, ko je pravilna vrstica polna. Če imate že preveč oken odprtih, se bo spremenilo le v tote ikonice. Torej, jaz bom pustil tak, zaprl to okno. Torej, če imamo več oken odprti, naprimer rečemo, odprimo še Microsoft Edge, pojdimo v pripomočki za Windows, pa naprimer kliknemo slikar. Torej, to imam sedaj tri okna odprta. Kot vidite, že z klikom na aplikacijo lahko preklapljamo med temi tremi okni. Včasih, na primer, je okno Google Chrome, Edge in tako dalje, odvisno kaj imate spodaj vse odprto. Ena zadeva je, da lahko uporabljate trenutno okno. Mora biti fokusirano. Torej, če pogledate tukaj spodaj, vsa ta tri okna, ki so odprta, le eno okno je sivo, sivkasto, rahlo sivo. To okno je dejansko v uporabi. Sedaj, če pa kliknemo na namizje, pa niti eno okno več ni osivljeno. Dobro, rahlo se osivi, ko gre miška preko samega
okna, ampak to ne pomeni, da je označena aplikacija. Torej, danes, ko če kliknemo na mizje, mi ne moremo več tu direktno urejati, ker urejamo dejansko na mizje. Pa samo lahko kliknemo nazaj tole okno. Evo, slikar je označen in lahko že tudi pišemo. Rišemo, pa tako dalje. Naslednji način, kako preklapljate med programi, je, da na tipkovnici pritisnete tipko in držite Alt, ter pritisnete in spustite Tab tipko. In tako lahko preklapljate naprimer na Google Chrome, na slikar, na Microsoft Edge in tako dalje. Bomo sedaj zaprli tole okno. Naprimer, mi smo že uredili, torej vnesli neke stvari. Slikar je zaznal, da nismo shranili tega dokumenta oziroma te slike. Pa nas sprašuje, če želimo shraniti spremembe. Ko tudi, naprimer, WordPad pa 7-Zip, vsi ti programi delujejo s nekakšnimi datotekami oziroma fajli. Torej, naprimer, želimo shraniti, samo kliknemo Srani. Izberemo namizje, naprimer, pa na namizju napišemo ime. Kliknemo tukaj spodaj in pod ime datoteke in napišemo testna slika, naprimer. Sedaj, ker imamo označeno .png, lahko pripišemo .png, ampak ni potrebno. Pustimo kar testna slika. Lahko tudi shranimo kot kakšen drugi tip, kot naprimer rečemo .jpg. Ter kliknemo shrani. Prvič, ko se odpre Edge, samo sprašuje, če želite izbrati jezik za prilagojeni virnovic. Bomo to kar zaprli, pa trenutno nas ne zanima. Bomo zaprli še Edge, pa bomo zaprli tudi Chrome. Naslednja zadeva je, naprimer, odprimo Word. Pa lahko odpremo, naprimer, Google Chrome. Pa še lahko odpremo 7-Zip. Te tri aplikacije sem odprl, samo da vidite, naprimer, nekaj razlik, oblikovnih razlik, kako proizvajalci med seboj dejansko spreminjajo, kako izdelajo program. Torej, ena stvar, ki je skupna vsem tem programom, je, da imate tukaj gore vse te tipke, kaj smo prej že povedali. Minimiziraj, maksimiziraj in zaprti okno. Naprimer, vsaka aplikacija ima tudi glavni meni. Kot naprimer, tukaj imamo datoteka, lahko odpri, v glavnem veliko funkcij tukaj. To so dodatne funkcije samega programa, tukaj spodaj kot dodatne ikone. Potem tukaj v Wordu moramo odpreti dejansko nek dokument, da lahko izkoristimo celo funkcionalnost programa Word. Torej, kliknemo na program in tukaj imamo, na primer, vse te zavihke in po vsaki zavihek ima tudi svoje razno razne te možnosti, kaj se lahko dela. Naprimer, lahko kliknemo ogled, kliknemo ravnilo in se nam pokaže ravnilo tukaj. Lahko mrežne črte. Če kliknemo datoteka, če pogledate, naprimer datoteka tukaj, pa datoteka, isto ime je postavljeno. In tudi, naprimer, želimo lahko novi dokument, odperemo drugi dokument, ki je na računalniku, lahko shranimo dokument, natisnemo, izvozimo in tako dalje. Naprimer, internetni brskalnik Google Chrome pa ima, naprimer, te tri pikice. Kliknemo, ter imamo vse te razne možnosti, naprimer lahko tudi gremo v nastavitve samega brskalnika. Ajde, malo da kliknemo, povečamo okno. Tukaj lahko razne stvari urejamo, dejansko upravljamo z brskalnikom. Lahko gremo tudi tri pikice, gremo na zaznamke in prikaži vrsto za zaznamke, kliknete in se pokaže tale vrstica. Tako da, če greste naprimer na spletno stran, kot je naprimer msn,
www.gmail.com na primer, lahko kliknete, držite in prenesete sem dol. In avtomatsko se naredi bližnica do te strani. Tukaj je zaznal brskalnik, da je ta spletna stran v drugem jeziku. Te lahko kliknete prevedi. Ampak to prevajanje dejansko uporablja Google prevajalnik oziroma Google Translate. Potem lahko, drugi način je, naprimer gremo na naprimer youtube.com, to je ena druga stran, lahko kliknemo to zvezdico na konci. Tu naziv tega zaznamka, potem tukaj izberemo kam da pozicionira, naprimer lahko tudi izberemo drugo mapo, evo vrstica zaznamki, to je tale vrstica tukaj, druge zaznamke, če kliknem strani, pa se pokaže tale mapa tukaj, kot druge zaznamke dodatne. Torej, tu si lahko daste te najbolj pomembne, tukaj pa si daste te dodatne razne, ki ne uporabljate toliko. Tukaj si bom samo edino še naredil v nastavitvah, da se prikaže hiška, ikonica. Torej, ikonica pojdi domov. Evo, prikaže gumb za domačo stran. Torej, to je to. Kliknemo to, lahko zapremo to in to je to. Pa odprimo nazaj Word. Ker naprimer prazen dokument, opet lahko kliknemo, pišemo, dodajamo slike, oblikujemo naslove in tako dalje. Potem, ko pa smo dokončali, pa samo lahko kliknemo datoteko to, srani, tole ikonico. Kliknemo lahko ta računalnik, naprimer na namizje želimo sraniti. To pa poimenujemo, isto sranjujemo kot pri slikarju. To pa je naprimer testni dokument 1, naprimer. Lahko naredimo tudi kopijo dokumenta, torej ta isti dokument, da sranimo rečemo na nekje drugam, ali pa naprimer z drugim imenom, da poimenujemo. To pa gremo datoteka in kliknemo srani kot. In spet lahko označimo ta računalnik, namizje, pa naprimer testni dokument, pa bom tu napisal številka 2. Pritisnemo tipko Enter, da potrdimo, ter če malo premaknemo, sta tu oba dokumenta. Sedaj, te dokumente sranjene ali bilo kakšne druge dot, PDF, TXT in tako dalje, vse te dokumente lahko odprete direktno iz programa Word, lahko pa odprete direktno z pozicije fajla. Torej, naprimer, če odpremo direktno iz Worda, samo gremo do datoteka, odpri. Lahko tu v nedavnem, to je zgodovina, ki smo upravljali, da smo to, ampak naprimer, da ni tukaj, pa lahko samo kliknemo ta računalnik. Naprimer, kliknemo dokumenti, gremo na namizje in označimo, rečemo, toto enko, prvi dokument. In odpre se ta prvi dokument. In spet lahko urejamo, bla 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 bla, urejamo. In kliknemo disketo, da srani. Sedaj, naprimer, če pogledate, naprimer, tale Word je dejansko odprl še dodatno okno, tako da imamo lepo, lahko na tej strani. Tale dokument na tej strani, ta drugi dokument. Naj vas ne moti ta dodaten fajl tukaj. To je samo pri odprtju teh dokumentov se odpre kot dodaten fajl v primeru, če se prisilno zapre okno, da lahko se potem obnovi datoteka. Oziroma ta dokument. Ej, da zapremo vse te zdaj okna, kaj imamo odprta. Naslednja zadeva je, tudi na namizje lahko naredimo bližnjice do teh programov. To pa je preprosto. Samo kliknemo Start. Gremo do programa, rečemo Google Chrome. Kliknemo in držimo program za levo miškino tipko. Pomaknemo na namizje in spustimo. In bližnjica je narejena. Sedaj pa bom predstavil, kako lahko naložimo dodaten program z interneta. Naložimo ga dejansko, da ga lahko spuh začnemo uporabljati. Nalagali pa bomo internetni spletni brskalnik Mozilla Firefox. Torej, da presnamemo z interneta, moramo odpreti en internetni brskalnik. Naprimer Google Chrome bom odprl, lahko tudi Edge. Čisto po vašem.
bom razširil čez celi ekran. In tukaj samo napišem Firefox. Je čisto dovolj. Bom kar kliknil download Firefox. Ampak, sedaj kot vidite, stran je v angleškem jeziku. Torej, mi pa želimo na primer slovenski jezik. Kako to narediti? Preprosto. Tukaj piše Firefox for other platforms and languages. Torej, Firefox za ostale platforme oziroma operacijske sisteme ter jezike. Torej, kliknemo gor. In tukaj imamo za Google Play pa App Store, to je za tablice, pametne telefone in to. Torej, za Android ali pa iOS operacijske sisteme. Potem tukaj lahko direktno presnamemo angleško verzijo. Tu lahko presnamemo za Linux, Mac, Windows 32 ali 64 bitni brskalnik. Ampak mi dejansko želimo slovenski jezik, kar tu je vse v angleščini. Kliknemo Available Languages, torej dosegljivi jeziki oziroma jeziki, ki so na voljo. In na tem spisku poiščemo Slovenijo, evo, slovenščina. Ampak tukaj imamo 32 ali 64 bitno verzijo. Torej, sedaj katero verzijo naj naložite. To sploh ni problem. To je splošno pri vseh programih. Če imate 64 bitni operacijski sistem, naložite 64 bitni program. Pri 32 bitnih naložite 32 bitni program. Za določene programe boste vseeno morali 32 bitni program naložiti namesto 64, zaradi mogoče kakšnih dodatkov ali kaj je potrebnega, ampak za večino programov 64 bitni za 64 bitni Windows, 32 bitni za 32 bitni Windows. Ampak, katere Windows imate vi sedaj trenutno? Ni problema, to pa lahko najdemo tako, da gremo Start, kliknemo nastavitve oziroma ta zobnik, kliknemo sistem, kliknemo informacijo o sistemu ter tukaj piše vrsta sistema 64 bitni operacijski sistem. Super, zapremo tole okno. Slovenijan 64 bitni, lahko tudi za macOS presnamemo ali pa za Linux, to je vse odvisno od operacijskega sistema, ki ga imate. Mi bom kar za Windows 64, kliknemo download. Malo počakamo. In dejansko se zdaj tu prenaša tukaj spodaj. Vse prenose, ki aktivne, pa tudi kaj smo v preteklosti prenesli, vse to lahko odpremo tukaj, prikaže vse. Ampak, če tole okno zaprete, tole okno se skrije, več ga ni. Torej, kako priti do njega? Preprosto. Samo kliknete tele tri pikice gore in kliknete prenose. In tu imate spisek vseh teh prenosov. Trenutno smo presneli samo Firefox. Lahko prikažemo to dodateko v mapi. Pač kliknemo gor in nam direktno pokaže, kje se nahaja, pa tu v samem raziskovalcu. Ampak mi bomo to zdaj zaprli, pa bomo kliknuli direktno tukaj, kliknemo na program, sam program. Malo smo morali počakati, da se je pripravil program za inštalacijo. To je dejansko okno inštalacije. Bom spustil tole okno Google Chroma, da vas ne moti. Torej, to, kot sem rekel, inštalacija Mozilla Firefox, tole okno. Samo kliknemo naprej. Lahko tudi kliknemo tu po meri, to je, če hočete, napredne nastavitve, ampak bom kar kliknil običajna, naprej in na mesti. Sedaj samo moramo malo počakati, da to naloži. Evo, ko je naloženo, pa samo tukaj naprimer lahko odkljukate, če ne želite takoj odpreti Mozilla brskalnik. Če pa želite, pa pustite odkljukano, kliknete končaj. In prvo okno, ki se pokaže, je, da lahko uvozite iz drugega brskalnika podatke. Kot so zaznamke, zgodovina brskanja, pa ter še kakšne nastavitve in to. Ampak, ker v drugi brskalniki nič tega nimamo trenutno še, on kar kliknil ne uvozi ničesar. Ampak brez brige, tudi kasneje,
Naprimer, če uporabljate Google Chrome, pa se želite preseliti na Mozilla, Firefox, ni problem. Tudi kasneje lahko uvozite. To uvažanje pa bom v enem izmed kasnejših videov pokazal, kako se naredi. Torej, ne uvozi ničesar, kliknemo naprej. In tu že takoj sprašuje, da Firefox ni nastavljen kot privzeti brskalnik. Torej, ker smo dejansko imamo Chrome kot privzeti brskalnik nastavljen. Sedaj, če želimo nastaviti Mozilla Firefox, kliknemo uporabi Firefox kot privzeti brskalnik. Če ne želimo, pa kliknemo ne zdaj. Kaj pomeni tale kljukica? Tale kljukica je, vedno preveri ob zagonu Firefoxa. Torej, vsakeč, ko se zažene Mozilla Firefox brskalnik, avtomatsko da preverja, če je Firefox še vedno privzeti brskalnik ali ne. Torej, če ima se Chrome zagnane kot privzeti brskalnik, vse spletne strani, bo z vsakim zagonom Firefoxa, bo da se vam pokazalo to, ampak mi želimo Chrome pustiti kot privzeti brskalnik, bomo odkljukali tole, to je sedaj čisto po vaši preferenciji, kaj boste naredili. Če pa bi naredili, da uporabi Firefox kot moj privzeti brskalnik, ter dokler je privzeti brskalnik Firefox, se to okno ne bi prikazalo, če tudi bi bilo obkljukano. Ker dejansko je privzet. Ni to tako? Je tako. Kliknemo ne zdaj. Tukaj lahko tudi z desno miškino tipko kliknemo v ta sivi del, kliknemo vrstica za znamko, ter na isti način lahko kot prej zvezdica. Tu so tudi ti zaznamke dodatni. Če pogledamo, malo primerjamo ta dva brskalnika. Rečemo, tale Mozilla Firefox ter Google Chrome. Kot vidite, sta zelo podobna. Tudi če odpremo, naprimer, Edge. Vsi trije brskalniki so dejansko zelo podobni, naprimer. Tale ima vodorobne pikice, tale ima navpičene pikice, tale ima črtice za te dodatne nastavitve, evo, možnosti, zgodovine in tako dalje. Mislim, tudi ima take zavihke tu na vrhu za vsako posamezno spletno stran. To je vse za danes. Če vam se dopadel video, lajkajte ga, komentirajte video, delite video s svojimi prijatelji in znance. Ter seveda naročite se na moj kanal za več videov. Uživajte, adio!